Predsedujoča, hvala za besedo. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovana gospa ministrica. Znano je, da smo v poslanski skupini Svoboda posvečamo tudi veliko pozornost skrbi za živali in posledično za nenehno izboljševanje standardov njihovega varstva in zaščite. Temeljite spremembe Zakona o zaščiti živali čakamo v Sloveniji praktično že več kot desetletje. Do zadnjih sprememb zakonodaje v letu 2021 Slovenija namreč na področju zaščite živali ni naredila nekega velikega ali pa bistvenega premika in je dejansko zaostajala za mnogimi državami Evropske unije, ki so z jasnimi zakonodajnimi normami prekinili s koncepti odnosa do živali, za katere pravzaprav v 21. stoletju enostavno ne bi smelo biti več prostora. Zadnje spremembe Zakona o zaščiti živali niso predstavljale posebnega preskoka na področju pravnega varstva glede zaščite živali, ampak pravzaprav bolj lovljenje priključka za nekaterimi državami, kjer se dejstvo, da so živali čuteča bitja v najširšem pomenu besede, udejanja v zakonodajnih ureditvah. Menimo, da je nastopil čas, da na področju zaščite in varstva živali kot država ne bomo samo sledilci, ampak med vodilnimi državami na tem področju. V ta namen je v Državnem zboru pred kratkim potekal posvet za boljšo prihodnost živali, ki ga je Državni zbor organiziral na pobudo predsednice magistre Urške Klakočar Zupančič. Razprava je bila zelo plodna in je prinesla mnogo dobrih predlogov rešitev strani strokovne javnosti in nevladnih organizacij z področja varstva in zaščite živali. Vse to z namenom, da Zakon o zaščiti živali končno celovito naslovi in dolgoročno reši ključne problematike, ki jih predhodne novele zakona niso dovolj učinkovito rešile ali pa so jih celo spregledale. V preteklosti je bilo namreč vse preveč parcialnih rešitev, ki pa niso bile plod širokega razmisleka in vključenosti zainteresirane javnosti, kar je zlasti pri tovrstni zakonodaji še posebej pomembno. Zato vas, spoštovana ministrica, zato me torej zanima, kako na ministrstvu poteka priprave za prenovo Zakona o zaščiti živali, katera so ključna področja, ki bodo podvržena spremembam na bolje in v kakšnem časovnem obdobju lahko javnost pričakuje prve rezultate dela na novem zakonu. Hvala. Lepa, ministrica, imate besedo za odgovor. Izvolite. Spoštovana predsedujoča, spoštovane poslanke, spoštovani poslanci, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Tako kot že vsi veste, Zakon o zaščiti živali je bil sprejet leta 1999 in v tem obdobju se je večkrat spreminjal. Ta sprememba je dejansko prinesla do tega, da je zakon nekonsistenten, kar se je pokazalo tudi pri zadnji spremembi, kajti na zadnje, ko je bil zakon spremenjen in je bila tudi določena zadeva pozitivno urejena, torej prepoved usmrtitve živali v zavetišču, so pa določene spremembe povzročile stanje, ki je danes v trenutku in se nanaša na zavetišče. Zakon niti ni v celoti še uveljavljen, kajti je določeno prehodno obdobje in določene podzakonske akte je potrebno sprejeti. Vendar se ministrstvo zaveda vseh izzivov na področju dobrobiti in zaščite živali, ki je vedno bolj pomembna, zato je nemudoma pristopilo k pripravi novega zakona o zaščiti živali v skladu. Vendar to mora potekati v skladu s širšim političnim soglasjem ob upoštevanju pobud in predlogov ter rešitev, ki so bile izpostavljene v Državnem zboru na posvetu in pa področje, ki je po našem mnenju potrebno nasloviti, so naslednja. In sicer način financiranja in skrb za zapuščene živali, potem vzpostavitev ustreznega nadzora v klavnicah, sledljivost hišnih živali, tukaj je predvsem menimo, da je potrebno obvezno označevanje mačk, ki mora biti ravno tako, ker mora biti izpostavljen register ravno tako, kot je register psov, potem spodbujanje sterilizacije ali kastracije pri nerodovniških psih in mačka, uvedba obveznih vsebin o odgovornem odnosu do živali in dobrobiti živali v izobraževalne ustanove, odgovorno lastništvo do živali, predvsem odločitev za hišnega ljubljenčka pomeni
dejansko skrb za žival, ne samo neko manj obveznost oziroma nekaj, kar bi se potem, ko nam več ni všeč hišni ljubljenček, bi ga pustili. Potem usposabljanje nevladnih organizacij za boljšo podporo pri osveščanju javnosti, odgovornem skrbništvu ter mobilne enote klavnic, izogib prebozom rejnih živali v klavnice. Torej, mi se, tako kot sem rekla na začetku, mi se zavedamo, da je potrebno nemudoma spremeniti zakon oziroma pripraviti novelo zakona, vendar tukaj je zelo pomembno, da bo ta novela pripravljena v sodelovanju z nevladnimi organizacijami, v sodelovanju z vsemi političnimi silami, torej da bo konsens, da bo dosežen močen politični konsens in pa da se upoštevajo predlogi in pa pobude, ki so bile dane na posvetu. Poleg tega je zelo pomembno, da se v pripravo tega zakona vključi tudi strokovni kader, torej strokovnjake, ki bodo v noveli zakona vedeli najti tudi najboljše rešitve. Ne nazadnje pa moram tudi povedati, da je pri predsedniku vlade ustanovljena neformalna delovna skupina, in sicer ta skupina je sestavljena iz predstavnikov ministrstva, predstavnikov vlade in pa predstavnikov nevladnih organizacij, kjer že dejansko izvajamo oziroma pripravljamo prve ukrepe, katere je možno izvesti brez kakršnihkoli sprememb zakonodaje. In tak prvi ukrep so dejansko priprava meril in pa pogojev za imenovanje etične komisije za poskuse na živali, potem drug tak ukrep je priprava meril in pa pogojev za imenovanje sveta za zaščito živali, potem zelo pomemben ukrep je tudi, da pripravljamo usposabljanje za predstavnike nevladnih organizacij, ki jim bomo lahko izdali pooblastila, na podlagi pooblastil bodo lahko dejansko potem do lastnikov živali imeli bodo lahko tudi opozarjali lastnike živali na njihovo nepravilno ravnanje z živalmi in pa v tej smeri želimo čim prej te zadeve nadaljevati, tako da bomo dejansko skušali stvari, ki jih je možno urediti brez spremembe zakona, nasloviti še preden bo zakon sprejet. Če povemo lahko nekako takole, da nekje v jesenskih mesecih bi mogel biti zakon pripravljen na način, da bo lahko tudi v javni obravnavi. Hvala. Hvala lepa. Poslanec, imate besedo za obrazložitev zahteve za dopolnitev odgovora. Izvolite. Ja, najlepša hvala, gospa ministrica, za ta odgovor. Vidimo lahko v bistvu tudi, da se kaže, da že mogoče nekatere stvari, ki so bile obravnavane na posvetu v državnem zboru, pravzaprav že kažejo neke rezultate, da so se začele torej premikati. Ob tem se moramo seveda zavedati, da je ob napredni v praksi delujoči zakonodaji nujen tudi premik v naši miselnosti, torej miselnosti ljudi. Brez slednega nam še tako dobra zakonodaja ne bo pomagala. Od veterinarske zbornice smo pogostokrat slišali, da je velik problem vzreja nefunkcionalnih živali. Ob sprejemanju novega zakona je torej potreben še zlasti premislek o zakonsko določenem izobraževanju skrbnikov živali. Naprimer, v Sloveniji lahko postane lastnik psa pravzaprav vsak, obveznega izobraževanja ni, kot je to na primer v Avstriji, kjer morajo vsi novi lastniki psov, ne glede na njihovo pasmo ali velikost, opraviti tečaj. Zlasti pa je pomembno, da dobrobit živali v okviru področne zakonodaje ne razumemo le kot preprečevanje bolečine, trpljenja in bolezni. Zakonodaja mora čim bolj stremeti k zasledovanju izpolnjevanja potreb in tudi pozitivnih občutkov, ki jih imajo živali. Pa nimam v mislih samo rejnih, ampak tudi seveda hišne ljubljenčke. Ta del je bolj komentar ali pa pobuda v bistvu namesto dodatnega vprašanja. Hvala. Hvala lepa. Ministrica, imate besedo za dopolnitev odgovora. Izvolite. Torej, tako kot sem že povedala, mi se trudimo oziroma želimo čim prej izpostaviti izobraževanje predstavnikov nevladnih organizacij, ki bodo potem tudi lahko sedanje lastnike opozarjali na pravilno ravnanje živali. Poleg tega je pa zelo pomembno, da tudi uvedemo, vendar je to potrebno zakonsko še prej preučiti, ali imamo podlage ali ne, da uvedemo določena izobraževanja lastnikov, predvsem preden bi želeli posvojiti živali. Torej, kadar pridejo
lastnike v zavetišče, da bodo imeli dejansko možnost, da jih preverimo na marsikateri način, da bodo ti lastniki živali preverjene, ali so vredni, da dobijo žival v posvojitev oziroma da jim damo žival in pa tudi, da jih ustrezno usposobimo. In zato je že dejansko Center za zaščito živali pri veterinarski fakulteti ustanovljen, tako da ta izobraževanja tudi lahko izvajamo. Hvala.